Župan Franc Kangler naj bi večkrat ravnal koruptivno oziroma izpolnil znake korupcije. Takšne so ugotovitve Komisije za preprečevanje korupcije. Ne javnosti, ne medijev, ne kogarkoli drugega. Pa tudi o tem bomo v drugem delu pogovora govorili, kako da njegovi ženi Tatjani Kangler v inšpekcijskem nadzoru davčne uprave ni uspelo dokazati izvora premoženja, gre za 157 000 evrov gotovine. Pa tudi o projektih, ki jih je Maribor dobil ali tako ali drugače izgubil. V drugem delu pogovora z županom mestne občine Maribor Francem Kanglerjem. Zdaj, najprej ti protesti, ogorčeni ljudi zaradi radarjev, prišlo je mnenje protikorupcijske komisije, kot jo imenujemo. Seveda to ni pravi izraz, ampak pogovorno. Vi ste takrat, ko je tako imenovana Kosova komisija, ko je vodil Drago Kos, dejali, da je namenoma izdala eno mnenje, mislim, da je šlo glede podelitve koncesije za ladico, ko se odpira pohorska vzpenjača. Vidite zdaj tudi v tem neko zaroto? Ne vidim zarote v tej komisiji, Bog ne daj. Ne, v tem, kdaj je izdano mnenje, takrat ste videli. Mislim pa, da to ni slučajno, da prije tako mnenje v nekem časovnem obdobju, ker se 3-4 take dogodki zgodijo v roku 3 ali 4 dnevih. Tudi to ni slučajno, da nekdo odločbo Dursa v zvezi z mojo ženo ki ima davčno tajnost, plasira dotičnemu novinarju. Ne? Dotičnemu novinarju in na ta način v javnost. In prav v tem obdobju. Zakaj se to ni zgodilo pred mesecem dni? Ali pa pred 2 mesecem? Zakaj se to ni zgodilo pred 3 meseci? Ne? Na to bo težko kdo odgovoril, ampak ne si vsak sam ustvari mnenje. Zakaj prav zdaj vse naenkrat? Tam protesti, tam radari, potem Farmadent, še to vse v enem obdobju. Gospod Župan, in na vse imam odgovor. Verjamete vi v pravno državo? Verjamem v pravno državo in zato si želim, da vsi postopki, ki so na sodišču, da se čim prej zaključijo. In zato tudi kot novoizvoljen državni svetnik sem javno povedal, da ne želim in ne bom se nikoli in nikdar v tem mandatu skliceval na imuniteto, ker je nepotrebna, ker jo ne potrebujem. Ker sem bil 11 let poslanec, ko sem se boril za to Štajersko, za to mesto, nisem nikoli potreboval imunitete. In tudi danes je ne potrebujem. Ne kot župan, ne kot državni svetnik. In če nekdo zapiše, da so pridobili podatke, kot sem slišal strani tožilstva, da gre za sistematično, da sistematičnost. 4-krat ste izpolnili znake korupcije v skladu s 1. točko 4. člena zakona o integriteti in preprečevanju korupcije in ne izpolnjujete minimalnih standardov, ki se zahteva integritete javnega funkcionarja po 3. točki 4. člena po istem zakonu. To so očitki komisije. Kaj piše v teh členih, ste naštel? Piše v primeru. Kaj se je v resnici zgodilo? Kaj se tiče moj kazenski ovadb? Če mi dovolite, da povem par stvari. Lahko potem greva na kazenske ovadbe, tukaj lahko razložite, se, zdaj se pravi. To je vzrok, da so te definicije, ki ste jih vi naštel. To so. Torej govoriva o istem primeru. Dobro, se pravi primer Peče, Jurenec, televizija RTS, pa en še, ki mi je zdaj padel iz glave, mislim, Kolšek. Da Kolšek odvetnik, tako, izvolite. Vse to odločno zanikam. Komisija je opravila razgovor samo z bivšim direktorom, ki je utemeljeno osumljen storitev večjih kaznivih dejanj v tej družbi, ki je bila podnjena za njega kazenska ovadba, zato ker je iz računa Farmadenta plačal bruto cirka 900 tisoč za skladišče. Skladišče, vlažno ne? Skladišče, ja. Čeprav bi lahko na dražbi pred tem kupu za 270 tisoč evrov, kjer je sodišče imelo dražbo, pa je svojemu prijatelju šel to pa njemu plača. Franco Šobi. Ne vem komu, kak se piše. Verjetno veste, zagotovo veste. Ne vem, da je Franc, vem, da je neko podjetje. Logo teh del tako, je družba tako, zomena. Tako, ja. No, in pogledajte. 6 mesecev ni bilo policistov na okrog v Farmadent, da bi ta primer raziskali. Kljub temu, da je bila podana kazenska ovadba. Pred mesecem ali 2 meseci pridejo kriminalisti in jih nekdo iz Farmadenta vpraša, zakaj prej niso prišli. Pravi, veste, ni bilo prej interesa v vrhu, zdaj je novi direktor, zdaj pa je interes. Je to odgovor? Je to način? Seveda ni bilo prej interesa, zato ker žena
bivšega direktorja zaposlena v tej komisiji. Ne rečem, da je imela vpliv. Samo nekateri znaki, ki... Gospod Župan, nekateri tukaj, znaki, tukaj, sem, tukaj, ne, sem, nekateri tukaj znaki, sem dolžan pojasnilo. Namreč, Komisija za preprečevanje korupcije ima tričlanski senat, je kolegijski organ. In tam je tudi podpredsednica komisije, gospa Lilijana Selinšek, namestnica predsednika, ki jo omenjate. In gospa se je... Nisem jo mislil. Gospa se je v tem postopku... Koga pa? Ženo bivšega direktora Nacionalnega predsednega urada. No, ker govorilo se je tudi o gospe Lilijani Selinšek, v eni izjavi za medije ste govorili o njej, ampak gospa se je izločila. Tako, zakaj se pa je izločila? Ja, saj prav, da se zaradi morebitnih konfliktnih interesov, se to je zakon nalaga. Za čem pa so bili konfliktni interesi? Je, to tudi vi veste, gospod Župan. Pa vi bi tudi moral vedeti, kot novinar, če to pokrivate. Je zagotovo, ja. V čem pa? Zakaj bi zdaj o tem konkretnem primeru, zakaj bi zdaj diskreditirala organ oziroma dotično osebo? Vi morate tukaj navesti, sorodstvene povezave so bile v tih poslih gospe Selinšek in zato se je izločila. Komisija je to sedaj, zato ker je samo na podlagi izjave bivšega direktorja spoznala mene, da sem bil koruptivn. Notarsko verjenih izjav, vseh teh, ki ste jih vi naštel, pa še predsednika nadzornega sveta, gospoda Danila Burnača, pa pri meni ni upoštevala. Vi ste tudi rekli, ne, da ste se pogovarjali z direktorjem Farmadenta izključno s pričami iz mestne občine oziroma mestne uprave z drugimi kadarkoli. Se z njim pogovarjal, z mirom je bil nekdo zraven. Gospoda Saša Pečeta poznate. Zelo dobro. Dobro. Njegov brat je bil vaš podžupan. Potem gospa Duška Jurenec, vodila je občinsko avtošolo, vodja vašega kabineta. Jo zelo dobro poznate. Kjera avtošola je vodila? Eno izmed avtošol. Vi ste rekel občinsko? Eno izmed občinskih avtošol, mestnih avtošol, to mislim. Dobro, to je drugo. Greva naprej, ne? Gospod Zvonko Kolšek, tudi tukaj sorodstvena povezava. S kom? Z določenimi osebami. S kjero? Ja. Tako slišimo, takšne so neuradne informacije. Gospod Zvonko Kolšek ni z mano v dobenem sorodu. Ne z vami, ne z vami. Z ljudmi, ki naj bi bili blizu vas, bi naj bil gospod Zvonko ali v prijateljskih ali sorodstvenih odnosih. Njegova hčerka dela vodja kabineta. Ampak kdaj je postala vodja kabineta? Vem, pred letom in pol. No, vidite. Ja. Kdaj pa se je to dogajalo v Farmadentu? Že pred leti. No, gospod Kolšek je delal že 20 let prej tudi za Nigrad. Ja. Pred vsemi drugimi župani je že on delal za nekatera javna podjetja. Tako kot sem jaz podedoval gospoda Gerloviča na mestni občini Maribor, odvetnika. Pa še danes gospod Gerlovič dela. Ko sem prišel, pa sem 6 let župan, pa sem ga še danes obdržal, pa je za mene dober odvetnik. Torej, če bi imel kakršnikoli interes po drugem odvetniku, bi verjetno gospoda Gerloviča že zamenjal. Pa ne, zato ker stroki prepuščam, da dela svojo delo. Nisem zamenil ne šoferja, nisem zamenil ne tajnice, imam isto tajnico, ki je imel gospod Sovič, še danes, po 6 letih. Pa je dobra tajnica. O tem jaz presojam. Če ne bi bila dobra, ne bi bila več tam. Vse ne presojam, jaz pravim, če je dobra, vprašanje. In če vi verjamete gospodo Donkoto, da bi jaz... Jaz mu ne verjamem, kaj sem jaz dejal, ali pa komisija, gospod Župan, da bi jaz... Se pravičujem, ampak tukaj mene... Dovolite, da lahko zaključim vse to. No. Lahko tudi jaz zaključim, ker jaz vodim ta pogovor. Pa dajte, no. Zdaj ste vi v mojih hiši, oziroma v naši hiši družbe Šavtek, in jaz vodim ta pogovor in vam postavljam vprašanje in ne dovolim, da greva na neke osebne diskreditacije, da jaz trdim in verjamem gospodu Donkoto. Jaz se kot novinar... To je hipotetično vprašanje, če vi... Mislim, toliko kot novinar, pa me morate razumeti. Izvolite, nadaljujte. Če jaz rečem, če vi verjamete, ne mislim, da trdim, da vi če. Prav. Verjetno ste me preslišali. Vsa ta oddaja temelji na ugotovitvah organov, ne na mojem lastnem mnenju in ne na tem, kar sem slišal na ulici. Glejte, če vi verjamete, če sem tako rekel ali se tako izražal, nisem mislil, da vi osebno. Da bi jaz za gospoda Ujičiča prosil direktora za kakršnokoli posojilo, on pa je bil podžupan. Ja, je imel vse možnosti, če bi karkoli želel sam se rediti, pa verjamem, da tega ni storil. Na takšen način, kot gospod Donko trdi. Poglejte gospoda Pečeta, enega ali pa drugega. Da bi jaz posredoval za gospoda Pečeta, ko je veliko krat bil v konfliktu tudi z mano, čeprav so me enkrat kot Lipa tudi podprli, zato je bil njegov brat tudi podžupan, ker je pač to politični dialog. Gospa Duška Jurenec je bila izvoljena, postavljena jaz za prokurisko. Včeraj, oziroma v teh dneh, je zasedel nadzorni svet.
ki je poslušal revizijsko poročilo, osnutek revizijskega poročila, nadzorni svet mestne občine Maribor, sprejel tudi sklep, da je prokuristka nujno potrebna v tej družbi. Nadzorni svet občine, glede na dejstva, kar so slišali. Pa so reference gospe Renes dovolj dobre, glede na to, da je ne želijo v nadzornem svetu nove KBM na finančno-gospodarskem to področju. To ne vem, kako vi lahko trdite, da jo ne trdim, nadzornem pravim, svetu če ne želijo. Spošen, gospod Župan, ona je bila v nadzornem svetu mestne občine Maribor, prednje je prišla na občino službo, ona je bila v nadzornem svetu v pogrebnega podjetja, ona je bila v nadzornem svetu Marifarma do preteklosti in jaz mislim, da ona ima dovolj dobre reference. Ne vem, zakaj jih ne je imela, mogoče zaradi tega, ker je bila vodja kabineta in ker je bila blizu meni kot župano, da je to problem. Očitno je v tem mestu so vsi problem, ki kakorkoli z mano se delujejo ali z mano delajo, bodi si ja, v mestnem svetu tu, ali v občinski upravi. To, tudi, to ni moja pogruntavščina, to tudi pišejo drugi mediji, recimo, da sorodne povezave gredo od gospe Jurenec naprej. Veste, kdo je kjerkoli zaposlen. Tudi ne na zadnje, ona naj bi imela sorodstvene povezave v enem podjetju, ki precej dela za mestno občino Maribor. Kjero podjetje? PGGH. PGDH je dela toliko za mestno občino Maribor, kot je delo v času Soviča ali kjerega drugega župana. Poglejte si izpis in ostalo kar hitro gotovilo. Če pa so kakšno delo pridobili, pa so ga dobili v skladu z javnim naročilom, je javno naročanje, je javni portal, javni razpisi so javni in ne jaz kot župan, ne ona kot bivša vodja kabineta ne more vplivati na člane komisije ali na postopek. Saj bi se drugi tudi lahko pritožili, če bi bilo kaj narobe z javnim naročanjem. Skupaj je v sorodstveni povezavi pomočnik direktorja Marproma. Kdo pa je? Vse veste vi, kdo je. Ne vem, ne kdo, veste, je pomoči, kdo je. Ja, naj bi bil sorodnik tudi od gospe Jurenec, če se ne motim, ne? To pa morate direktorja vprašati, gospoda Hanjška. Ki je vaš dober prijatelj. Je to greh? Ne. Ni greh. Mi da smo... Niste vplivali v tem primeru. Niti enkrat. Se spomnite članka časnika Večer, Hobotnica, ki je ugrabila Maribor. Tam je precej povezal in... Res precej sumnivo bi bilo, da je čisto naključje, da so ti ljudje na teh mestih. Zdaj me pa dobro poslušajte. Poslušam vse skozi, gospod župan, dobro, to, izvolite. To, kar je časnik Večer naredil s to Hobotnico, ne? Redo, to je njihova uredniška politika in marsikoga so s tem tudi prizadeli. Med njimi primer, povem, ko sem prezel občino, je mestna občina Maribor imela 1,100,000 stroškov z računalniki in računalniškimi pogodbami in telefonijo. 14 računalniških pogodb za zdržanje naše mreže. In ker je mestna občina Maribor vzela mladega, sposobnega iz fakultete Feri, da je spostavil novo mrežo, novo zdrževanje, novo racionalizacijo in imamo danes stroškov samo 350,000 evrov, je problem zato, ker je kao nečak od načelnika upravne enote. Pa nisem pri izbiri vplival na nikogar. Z gospodom Vogrinom sta tudi velika prijatelja, še s policijskih časov. Sem tudi z vami, sem tudi bil s kom drugim še. In ko govorimo o Hobotnici, samo jaz na tapeti, samo mene etiketirate non stop, pa ne vi osebno. Ampak kot medije. Ampak vredo, ampak pogledajte, pa pogledajte Elektro Maribor. Komplet SD je skoraj zaposlen v tistem podjetju. Če bi Elektro Maribor se zaposlil en bivši poslanec ali pa aktualni poslanec za direktora gospod Pukšič ali pa gospod Jeravšek, bi si skakali ko opice. Zato, ker je pa to gospod Sovič, ki ga spoštujem, imam dobro mnenje o njem, da ne bo do narobe razumel, pa nihče je dobene kritike, ker je bil prej župan pa politik pa SD, pa predsednik, bivši ali aktualni predsednik SD-ja, direktor hčerinskega podjetja, pa mestni svetnik, zaposlen v Elektro Maribor. Pa čujem, da tudi sorodstvene veze od tega novinarja, ko piše Hobotnico v Elektro Maribor, pa tudi od enega svetnika, žena zaposlena v Elektro Maribor, tega pa doben v tem mestu ne opazi. Vse polno konstruktov, tako ali drugače, smo očitno, pa tako ali tako vsi sorodo, ampak, ne, če posplošimo. Mesto je
ni veliko, ni velemesto, mi se vsi poznamo. Ampak ni problem, meni, gospod Župan, če je novinar v sorodu z nekom, problem je, če je javni funkcionar v sorodu z nekom, ki je lahko v... funkcionar v sorodu? Se ne pravim za vas, ne trdim za vas. Za kjerega potrdite? Na splošno govorim o javnih funkcionarjih, če so v sorodu in imajo, ne vem, bodi si v tisti javni ustanavi ali nekje v zasebnem sektorju, kjer imajo posreden vpliv. Tu je potem problem te politične higiene. To se zato, ker sem jaz politik, moj otrok, ko bo doštudiral ali pa dokončal službovanje, ne sme v Maribor ali Sloveniji dobiti nikjer službe in jaz moram mojemu otroku po tej oddaji, ko prijem domov sporočiti, oprosti, ti se pripravi, da te izselimo v tujino, zato ker ti je oče naredil tako škodo v tem mestu in v tej državi, ker je bil aktualni politik, ne smeš dobiti nikjer službe, ne v javnem sektoru, ne v privatnem sektoru. Ne, to ni resno. Tako se sliši. Pa prosim vas lepo, ko se je zaposlila en otrok od predsednika vlade, 3/4 Slovenije je pisalo. Ja, tudi hčera aktualnega predsednika, še vedno doktorja Danila Türka, je dobila v službo v javnem zavodu Ljubljanski grad, v Ljubljani seveda ja, župan gospod ja, Janković in so se tudi, vse ne novinari. 200 je bilo prijavljenih, pa ona je bila izbrana, slučajno najboljša. Slučajno najboljša ali je najboljša po vašem? Ne vem. Pravim samo, da povsod po Sloveniji imajo mediji ampak očitno, enake dajte, kriterije. Da se razumemo, ampak očitno tudi hčerka od gospoda Turka ne bi smela Sloveniji dobiti službe na ta način razmišljanja, ker je on predsednik. Pa puste naše sorodnike pri miru ali pa naše otroke. Jaz sem prepričan, da so vsi dovolj dobro izobraženi, da Sloveniji moramo odpreti vrata, da dobijo vsi priložnost in absolutno možnost. Ne da še bomo morali lastne otroke pošiljati v tujino, zato ker niso dobrodošli, ker jim je ata bil politik. Ali gre to za Janšo, ali gre za Pahora, ali gre za Kangreda, ali gre za Pukšiča, ali gre za Jerovška. To ni način. Dobro, gospod župan, čas se nama izteka. Koliko vam prinaša dohodkov kmetijstvo? Koliko imate zdaj? 2 ali 3 hektarje? In zakaj ni mogla vaša žena v inšpekcijskem nadzoru davčne uprave dokazati, odkot ta pritok gotovine, ki ga je polagala na transakcijski račun? To je bilo v tistem letu, samo v enem letu, ko smo plačali stanovanje pod Pohorjem. V 3 obrokih 120 tisoč evrov. Inšpekcijski nadzor je bil od 1.1.2007 za obdobje 5 let do 31.12.2010. Lahko poslušate, poslušam. Pa mi dovolite, no pa mi ne skačete besedo. Vi pa meni ne dovolite vprašanja postaviti. Pa jaz še nisem zaključil, ker sem želim pojasniti zaradi javnosti, da dovedli. Povejte. Do tega odstopanja je prišlo v tistem obdobju, ko smo plačevali stanovanje. Yeah. In če odločba ni pravnomočna, mi smo se pretožili. In če sem jaz moj avto prodal za 10 tisoč evrov, pa dal ženi, da si kupi drugi avto zraven, pa meni dal karija reče, ne, to ni bil od žene denar, to je bil vaš denar, ne štejemo to za dokaz. Če sem jaz dobil po moje smrti, mojega očeta, moje matere, moje sestre, v dediščini, dvostanovansko hišo, 6 gradbenih parcel, pa meni brat, ker smo prej na sodišču odstopo, plača odškodnino za to 50 tisoč evrov. Ja, verjetno imate pravni akt, kjer imamo, imamo notarsko verjeno izjavo mojega brata, da me je izplačal v tem delu, pa to dokažem, pa reče davčna uprava, ne, to je bil vaš denar, to ni bil od žene, žena pa gre moj delež, moje polovico stanovanja plačati. A se vi zavejate, da vi, vaši ženi ali pa partnerki, če živite v izvenzakonski skupnosti, po tem, kar oni trdijo, ne smete dati 5 evrov morate dati pogodbo napisati, pa na davčno dato veriti. Če vi želite iz vašega transakcijskega računa posoditi ženi ali pa dati, pokloniti za 5000 evrov, da si bo šla kupiti avto, bi po tem, kar oni trdijo, morali dati pogodbo napisati in njim dati v potrditev, da boste to naredil. Je to normalno? Ne vem, te pa zakon o družinskem razmerju. To se bo odločilo, vse ste ne nazadnje vložili, oziroma je žena vložila pritožbo. Jaz bi bil vesel, da na to temo, tudi na temo mojega primera, povabite enkrat gospoda Simiča v oddajo, da bo razložil moj primer in tudi druge primere. Zakaj imam Simiča, da ne bo pomote, ker je bivši direktor davčne uprave? Zato, ker smo prijatelja, ker je bil direktor in on je bil predsednik Nogometne zveze Slovenije, jaz sem bil njegov podpredsednik. In ker se poznava, zato sem ga zaprosil, da mi svetuje pri tem postopku, oziroma moje ženi, ki ima ta postopek. Še enkrat pa povem,
niti enega evra iz naslova prihodkov kmetijstva mi niso upoštevali. So bila obdobja, ko sem imel po 100 ton pridelka. Torej vam tudi katastrskega dohodka ne upoštevajo? Jaz ga plačujem vsako leto. Jaz se ga moram. In je to greh. Nekdo... Ja, ampak vi ste govorili o nekih balah sena, seno, pa vendar le ni kmetijski proizvod, ki bi dosegal neke cene. Ne na zadnje pa tudi verjetno nima... To je že cene 2-3 tisoč evrov. Ja, gospod župan, ampak verjetno morate tudi plačati nekoga, ki vam je to naredil. Vse sam naredim z svojimi stroji. Tudi če je treba pokosim, vsi me poznajo in v tem uživam. Kadar imam čas, to delam. Imam tudi prijatelj, tudi kaj kmet mi prije pomagati. Pride mi tudi kaj kmet pomagati. In če je to greh, ker sem župan, pa da delam na slovenski zemlji za to, da ne zarašča, da obdelam to zemljo, poglejte, imam tudi svinje divje. Moj merjasec, če želite, je na prodaj za 5-6 tisoč evrov, ker je kapitalski. In ga bom prodal v kratkem. In imam še več svin divjih in več merjasov. In če je to greh, nekateri se pač ukvarjajo z psi, z mačkami, jaz pač imam to željo, da pač to, kar imam, da pridelam od šparglov, od lubenic, od din, od sončnice za potrebe volitve, pa tudi kadar je potrebno komu podariti, na svoji njivi sam zorjem, sam posejam in sam tudi porežem, da tiste sončnice, ki sem imel na zadnjih volitvah, ki sem jih občanom mesta podaril. In to so bile več vredne sončnice, zato ker sem jih sam predelal. In tisti ljudje, ki me poznajo v zimici, v tistem okolju, kjer jaz to delam, vejo, kaj sem sposoben delati in kaj delam. Me vidijo tudi na traktorju, tudi sedaj imam en hektar pod vodo snimel. V teh dnevih bom tudi to koruzo, ki je ostala po spravo, polovico bom zadržal za sebe, polovico bom pa poklonil enemu kmetu, ki mu je voda vse odnesla, zato ker nima niti kile krme za njegovo živino, ki je imela. In bom naredil tudi to dobrodelno gesto. In vsi kmeti v tistem okolju, ki se družijo z mano. Vsi pomagate. Kmetovalci. Si tudi stroje posojamo. Danes ni problem dobiti baljerko, da me nekdo posodi. Tudi jaz grem komu drugemu pomagati, z traktorom na muzorjem, za lovsko družino Duplek. Več kot 2 hektarja zemlje. Vsako leto obdelam jaz. In moji kolegi. Mava, res moram prekiniti, se opravičujem, imava še točno 2 minuti. Zdaj pa me zanima, 8.10.2010 ste izjavili, izpeljal bom vse projekte vezane na Evropsko prestolnico kulture. Če mi ne verjamete, potem lahko vam po oddaji tudi pokažem vir, kjer sem to izjavo vzel. Umetnostne galerije ni, Maksa ni, knjižnice z Rotožem ni, kriva je država, pravite. Ampak čisto na kratko vključi vas še zdaj univerzijado. Tukaj ni bilo, pravite, državnih sredstev oziroma državnega sofinanciranja. Univerzijada lahko Mariborčane stane 7,85 milijonov evrov. Nimate točnih podatkov, spet širite neresnico. Morate tisto odbiti, kar je že bila plačana kotizacija. Ja, in mestna župan, občina... Ampak kotizacije ni plačala mestna občina Maribor, ampak država. Republika Slovenija. Ja, plačala je država. No, zato bo mestna občina, kolikor bi bila kriva, plačala manj. Pa verjetno bo državi morala vrniti, kaj te država je že sprožila pri državnem pravobranilstvu ustrezne postopke. Proti Susi, ki pa denarja nima, ampak solidarna partnerja sta pri podpisu pogodbe, Susa, ki jo zastopa Otmar Kugovnik in vi in nekdo bo moral plačati. Očitno se vi novinarje bolje poznate kot svetovno znani odvetniki ali pa naš gospod odvetnik Gerlovič. In več veste kot pravna služba. Ne, vi imate curiškega odvetnika za arbitražo. Tako, in našega. In kaj pravi? Da bomo mi dobili to pravdo, to pravi. In da bomo dokazali, da mi nismo odpovedali univerzijade. In še danes je nismo odpovedali. Odpovedala je FISO, ne pa mi. In akti so točno zapisani. Kar se tiče knjižnice, nisem se jaz pritožil na gradbeno dovoljenje. Temo tukaj je v pravnem postopku. Pol pa mi dovolite, če govorite projektov. Gospod župan, minuta in pol še malo. Gledajte, gradbeno dovoljenje izdano, se stranka pritoži. Kar se tiče galerije pa Maksa, sem jaz kriv, če nam država ni razpisala evropskih sredstev pa evropskih razpisa. Sem jaz kriv, da so mi obljubljali za potrebe Evropske prestolnice 6. razpis regionalnih razvojnih programov, da bi naredili brežino reke Drave, da bi porabili 8 milijonov evrov. Pa šele letos, ko je nova vlada prišla, je prišla do tega razpisa. Je to normalno? Ni. In potem nekateri kažejo s prstom na župana. Mi imamo vse arhitekturne natečaje zaključene in pridobljene vsa
so dokumentacijo, da lahko jutri začnemo. Seveda pa moramo tudi zagotoviti lastna sredstva. Ja. Gospod župan, kje je atletska steza pokrita, kje je obnovljeno kopališče tam, Mariborski otok, ustanovljena v letu 2011 naj bi bila družba Mariborski sejem, da bi oživili sejemsko dejavnost. Veliko smo na tem delali, pogledajte. Lahko dokončam, prosim. Termalno kopališče Starožunski gozd, vse to je v vaših projektih in tako čez palec je to nekaj 100 milijonov evrov, to država v tem stanju ni sposobna to je dost povezanega zasebnega kapitala, ki so planirali in še danes planirajo. Tudi atletsko stezo pokrito nismo planirali delati z lastnimi sredstvi, smo planirali delati z javnim zasebnim partnerstvom, z razpisom in če je prišla gospodarska kriza, da ni investitorov, ni za to župan kriv. Mi smo imeli tudi projekt Manhattan, kjer se je zemljišče prodalo, kjer smo mi prostorske akte uredili, sprejeli, da lahko dobimo največjo stolpnico v Sloveniji. Potem ni župan kriv ali pa občina, zato ker je investitor odstopil od gradnje največje stolpnice in tega projekta Manhattana. Verjetno zemljišče je pripravljeno, ko bodo boljši časi, se bo tudi ta stolpnica in ta projekt zgradil. Termalno kopališče, Stražunski gozd. V težave je prišla družba Terme, zato so se prodali. Če bodo novi lastniki voljni peljati ta projekt, kot so oni planirali, bo mestna občina Maribor storila vse, da bi take terme dobili. In to so pač povezani projekti, ne samo z županom, povezani so tudi s kapitalom, tudi z trenutnim stanjem v gospodarstvu v Sloveniji in v Evropi in v svetu. Kako dolgo bo gospod Kangler vodil mestno občino Maribor? Zdaj lahko se izkaže, da ste krivi ali ne, ampak na kakšni stopni morate biti obsojeni, da odstopite? Je to obtožba na prvi stopni? Obsodba. V tistem trenutku, ko bom pravno močno obsojen, grem. Ja, pravno močno je, lako da je višje sodišče varstvo zakonitosti. Lako vam pa tudi na tem mesto zagotovim, da to je moj zadnji mandat. Mislim, da sem bil dovolj jasen. Gospod župan, jaz nimam ambicij, da bi bil župan Maribora. Jaz pa nimam več ambicij, da bi pod takšnimi stresi in pod takšnimi pritiski ustvarjal za mesto in za te projekte, ker je to nemogoče. In bi si želel, da si tudi drugi ne sprobajo malo takšno funkcijo biti župan v drugem največjem mestu. Marsikaj smo storili, marsikaj smo naredili, občani vidijo, vejo, kaj se prej nič ni dogajalo, se je zdaj veliko dogajalo. In jaz sem prepričan, da bodo tudi znali nekateri tisti, ki so bili deležni takšnih ali drugačnih javnih dobrin v tem mestu, spoštovati mene in ceniti. Tudi dan potem, ko ne bom več župan. Leta 2009, čisto na kratko, nekaj sekund imava, ste izjavili, Maribor mi pomeni vse, vam še vedno. Še danes je moje mesto in vaše. Prav. Gospod župan, najlepša hvala za obisko studio in podobni upama, da bolj ljubi temi, bolj prijetni temi, ko bova o nekem gospodarskem uspehu govorila v tem delu Slovenije, pa ne nazadnje tudi manj o nekih kazensko-pravnih zadevah. Ne? Jaz vam želim, da naj zmaga pravica, kjerkoli že je na strani drugih ali na vaši. Pa hvala za obisk. Si želim, da bi se to čim prej na sodišču zaključilo, da bote lahko tudi vi spoznali, kaj res, kaj ni. Absolutno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca oddaje. Župan mestne občine Maribor, Franc Kangler, je lahko pojasnil, obljubo je držav, oddajo je prišel. Vi boste presodili, ali so njegovi argumenti zadostni. Narod pa mu sodbe, kot ste slišali, več ne bo pisal, kajti ne bo več kandidiral za župana tega mesta. Dajete še naprej življenje dnem. Hvala za pozornost in lahko noč.